Spoznali boste prvo od 3 Magilovih nepogrešljivih vaj. Gre za modificiran upogib trupa. V resnici ne bomo delali trebušnjaka, tudi ne bomo delali upogibanja trupa. V bistvu bomo skušali trenirati odpornost in vzdržljivost trebušne stene na tak način, da vas ne bo bolelo in da ne boste prišli v kakšen položaj, kjer bodo diski in vaša hrbtenica lahko podvrženi stresu. Da se postavimo v vajo, spet upoštevamo stvari, ki smo se jih naučili že prej, torej higienično in z dobro mehaniko se spustimo dol v izpadni korak in potem na bok, tako, dol in potem se vležemo na hrbet, najprej na bok, ja, tako, ok, in v hrbet, na hrbet. Ja, kadar se iz položaja, samo gre še enkrat na bok, kadar se iz položaja tako iz boka uležete na hrbet, je pametno, da takrat dvignete eno nogo in ne vas teža te noge, prekucne celo telo, tukaj morate učvrstiti trup, da ne gre medenica posebej, torej, da teža noge je tista, ki vas takole lepo prekucne na hrbet. To je zato, da se izogibate rotacijo v hrbtenici. Ok, priprava na vajo upogib trupa izgleda tako, da vedno imate eno nogo pokrčeno, sproščeno na tleh, drugo nogo pa iztegnjeno, sproščeno na tleh. Čisto vseeno je, katera noga je pokrčena, katera je iztegnjena. Zakaj? Mora biti pa vedno ena iztegnjena, ena pokrčena. Zato, ker če imamo obe nogi iztegnjeni, se tele mišice tukaj spredaj v stegnu, ki se pripenjajo na medenico, ki so lahko malce skrajšane, te mišice potem potiskajo medenico preveč gor in naprej. In na ta način boste povečali ledveno lordozo in vas bo sčasoma začela boleti hrbtenica. To boste tudi sami hitro ugotovili, če boste dlje časa ležali v tem položaju. Da se izognemo tem bolečinam, sprostimo v bistvu napetost na vrtenje medenice, tako da eno nogo pokrčimo. In se ta mišica tukaj sprosti in medenica ni več v takem pritisku. Ok, to je prva zadeva. Druga zadeva, položite si pod ledveno krivino, si položite ali vaša zapestja, vaše dlani, tako, dlani, ja, čim manj premikamo medenico, ali pa, če vas preveč bolijo morda ramena, če imate kakšne težave z rameni, si lahko položite spodaj brisačko ali kakšno tkanino. Glavno je, da je ledvena krivina podprta, ravno toliko, kolikor je vaša naravna ledvena krivina. Morda čisto rahlo več. Če imate preveč zravnano hrbtenico, lahko morate čisto nežno podpreti ledveno krivino. Torej, če ste skoraj brez ledvene krivine, dajte nekaj, kar čisto nežno podpre vašo ledveno krivino. In potem postopoma dodajate vedno več. To je zato, da vas ne bo na začetku preveč velik šok. Potem pa cilj vaje je aktivirati tole trebušno steno, torej vse tele mišice tukaj spredaj in tele ob strani. S to vajo treniramo vzdržljivost in ne maksimalne moči, kar pomeni, da te vaje ne smete delati takrat, kadar ste zmatrani, kadar vas boli, pa tudi te vaje ne delati do odpovedi. Torej, ni cilj te vaje, da delate do utrujenosti, ko se začnete tresti, pa da preizkušate meje svoje vzdržljivosti. To vajo delamo vedno toliko časa, kot piše v knjigi, in ne gremo do konca. Torej, moramo končati vajo in ponovitev, da smo še vedno spočiti. Na ta način boste najbolje trenirali vzdržljivost in dobre vzorce učvrščanja. Da aktiviramo celo tole trebušno steno, ne smemo preveč dvigati trupa v zrak. Ohraniti moramo, greva dol, ohraniti moramo razdaljo takole, od brade pa do prsi. Lahko imate tudi kakšnega pomočnika zraven, da vam takole drži razdaljo, da je vedno enaka, torej ne silite z glavo gor in naprej. In se raje fokusirajte v to, da obe prsi ali pa prsno kost rahlo
dvignemo 1 cm samo proti stropu gor in greva. Ja, s tem, da aktiviramo trebušne mišice, torej deva rebra potisniti proti sebi, torej nežno moramo dvigati malo zgornji del trupa, nežno, tako, dovolj, kar drživa, torej drživa 10 sekund, tako, čutiva aktivacijo tukaj, tako, ok, in toliko kar držimo, slabih 10 sekund, bradnica meham bolj gor, tako, in počijemo. Torej, vidite, da gre za zelo komaj viden premik. Torej, če postavim tukaj prste na rebra, ko to vajo začnete tako, da tale rebra in pa medenico, vidite, tukaj držim za medenico, rahlo približate skupaj, čisto rahlo, tako. In začutite, kako se vam napne cela trebušna stena. Položaj v vratu ne spreminjate in lepo zadržimo in popustimo, da spočimo. Tako. Vedno se zapomnite to, da dihate normalno, torej učvrstite celotno trebušno steno in dihate spodaj pod tako imenovanim ščitom mišic. Na ta način ne boste zadrževali diha, ne bo vam potrebno zadrževati diha in na ta način boste tudi lahko ta vzorec moči pa učvrščanja prenesli na učvrščanje v vsakodnevnem življenju. Tako da, to je zaenkrat vse glede vaje pomik trupa in se že presedlamo na naslednjo vajo.